najavljam začetek današnje slovesnosti. Mirno. Častni Bog, zdrav. Spoštovane gospe in gospodje, spoštovani pripadniki manevrske strukture narodne zaščite, spoštovani veterani teritorijalne obrambe Ljubljanske pokrajine, spoštovani gospod župan, podžupan mestne občine Ljubljana, Aleš Čerin, učenci osnovne šole Viči iz Ljubljane, ravnatelj osnovne šole Sašo Vlah, pomočnica ravnateljice gospa Zdenka Kosta in pomočnica gospa Irena Grlica. Vsem skupaj zaželim na današnji slovesnosti prav prisrčen pozdrav. Zbrani na današnji slovesnosti želimo izraziti posebno zahvalo družini Frančiška Urha, ki je v prelomnem in usodnem času za slovenski narod leta 1990 zmogla pogum in odločenost, da svojim domoljubnim ravnanjem na svojem domu organizira tajno skladišče in shrani oborožitev, strelivo, minsko eksplozivno sredstva ter ostalo vojaško opremo teritorijalne obrambe Ljubljanske pokrajine. Zato je danes prav poseben dan. Je tudi dan, ko se spominjamo pogumnega slovenskega človeka, njegove odločnosti, da se upre tudi z orožjem in uresniči tisočletne sanje. Sanje o svoji domovini. Te sanje so uresničili prav takšni, narodno zavedni ljudje, kot je družina Frančiška Urha. Pogum družine Urh in ostalih podobnih družin v Ljubljani, njeni okolici in v Republiki Sloveniji je omogočilo, da so bile enote v projektu manevrske strukture narodne zaščite leta 1990 v pokrajini Ljubljana mesto in kasneje enote teritorijalne obrambe Ljubljanske pokrajine v letu 1991 oborožene in pripravljene za zavarovanje slovenske poti v samostojnost in naše zmage v osamosvojitveni vojni. Z nami so že vrsto let učenci osnovne šole Vič iz Ljubljane, ki nas vedno ob takšnih in podobnih priložnostih počastijo za kulturnim programom. Tako da, gospa Alenka Kovačič, prosim. Zapojmo pesem si veselo, naj se razliga prek sveta. Lepo je v naši domovini biti mlad. Deželi, kjer so si ljudje kot brat in brat. In toplo sonce, ki nas greje, in morje, ki poživlja kri. Lepo je v
močno Združenje veteranov vojne za Slovenijo mesta Ljubljane združuje vse tisto, kar je teritorijalna obramba Ljubljanske pokrajine v letu 90 in 91 in kasneje negovala in neguje to združenje vrednote, pridobljene v času osamosvojitve. Tukaj ne moremo mimo mestne občine Ljubljana in lahko rečem, da vedno mestna občina Ljubljana tudi tako finančno, kot tudi moralno podpira delovanje našega združenja. Zato ob tej priložnosti v veliko veselje in čast, da najavim podžupana mestne občine, našega dolgoletnega prijatelja, gospoda Aleša Čerina. Prosim. Vsem hvala za te lepe besede dobrodošlice. Kako so zapel te učenci osnovne šole Vič, sinovi slave smo, nekaj podobnega. Tako da lep pozdrav vsem sinovom slave, ki ste se zbrali tukaj, se pravi pripadniki manevrske strukture narodne zaščite, zatem teritorialne obrambe Ljubljanske pokrajine, vodstvo osnovne šole Vič, pripadniki slovenske policije in slovenske vojske, gospod Frančišek Ur in pa bivši predsednik veteranske organizacije, gospod tovariš Miha Butara, kjer sedanji predsednik je gospod Zoten. V ponos in veselje nam je v Ljubljani, da podpiramo to vašo dejavnost in zelo ste skrbni, tako kot ste bili pred 22 in več leti, da skrbite za spomin. Ta je že kar ne vem, kjera po vrsti plošča, ki jo postavljate. Začeli smo v lanskem letu in ohranjajte ta spomin na veličastne dogodke novejše slovenske zgodovine tudi v bodoče. Mi vas bomo pa pri tem motno in tudi sicer podpirali. Lahko ste res ponosni na vaša dejanja v preteklosti Ljubljana in Slovenija. Ne bi bila to, kar danes je, brez vaših pogumnih in častnih dejanj. Naslednjim tednom bomo praznovali državni praznik samostojnosti in enotnosti. Prepričan sem, da bo prišel dan, ko nas nekateri ne bodo ločevali in bodo tudi veteranske organizacije marširale in slavile pod eno zastavo. Tako da iskrene čestitke za tole ploščo, za vaše prizadevanja in dovolite mi, da vam v tem priliki tudi čestitam za državni praznik, ki prihaja. Hvala lepa. Sedaj bo spregovoril naš slavnostni govornik, polkovnik slovenske vojske, gospod Miloš Šonc. V letu 90 prvi obveščevalni častnik na nivoju Republike Slovenije in eden najpomembnejših tvorcev, ne samo v Ljubljani, ampak tudi na nivoju Slovenije v projektu manevrske strukture narodne zaščite. Gospod polkovnik, izvolite. Spoštovani, dovolite, da vas vse navzoče najprej lepo pozdravim in se vam iskreno zahvalim za vašo navzočnost ob slovesnosti odkritja spominskega obeležja pri družini Ur Frančiška na Vigovi 8 tukaj v Ljubljani. Na tem mestu pred nami v levem vogalu zgradbe je imel mestni štab za teritorijalno obrambo Ljubljane 30 let svojo logistično bazo, v kateri je imel različno vojaško, predvsem intendantsko opremo, pa sredstva zvez, ki jih je bilo potrebno redno vzdrževati. Zato so bili naši obiski na tem mestu pogosti in redni. Zlasti velikokrat so se tam pojavljali podpolkovnik Žagar Franjo, stotnik Polan Ivo in seveda vsi ostali, ki smo izvajali delovne obveznosti.
Sosedstvo in prijateljstvo z gospodom Murhom in njegovo družino se je še poglobilo v letih 1990 in 1991. Konec avgusta in v začetku septembra 90 smo na pobudo stotnika Pola Niva v prostorih mehanične delavnice gospoda Urha organizirali tajno skladišče orožja, streliva in manjših količin nizkoeksplozivnih sredstv in vojaške opreme. Nudil, na razpolago pa nam je dal tudi svoj telefon, ki smo ga napeljali v naše prostore. Nudil pa nam je tudi vse druge usluge, ki jih je lahko dal v okviru svoje delavnice in možnosti, ki jih je imel. Tako so bili na tem mestu nastanjeni tudi prvi pripadniki manevrske strukture narodne zaščite. V delavnici pa so izvali tudi popravila in oskrbo voznega parka poveljstva 5. pokrajinskega štaba za teritorijalno obrambo. Glavna vrednost navedene lokacije je bila bližina štaba za teritorijalno obrambo mesta Ljubljane na Dani Šlundrovem nabrežju, to je Kresi, in seveda izredna zaščita tajnega delovanja, ki nam jo je nudil Urh Frančišek. Neprestan promet, ki se je izvajal zaradi njegove poklicne dejavnosti, je bil odlična kamuflaža za naše neprestane vstope tudi v delovnem času. Navedeno skladišče postalo zaradi svoje lege v centru mesta odlična prehodna logistična baza, ki je bila po dnevi in po noči do popolnosti izkoriščena. V Ljubljani in njeni okolici smo imeli v 5. pokrajinskem štabu manevrske strukture narodne zaščite 52 stalnih skladišč na različnih lokacijah, kar dokazuje veliko razpršenost, strokovnost in predvsem to, da smo naloge izvajali načrtno, tajno in usklajeno z vsemi takratnimi nosilci. Naj naštejem le nekaj akterov takratnega dogajanja v milici in teritorijalni obrambi. Poveljnik specialne enote milice Beznik Vinkov, njegov namestnik Gorše Dušan, poveljnik 1. bataljona oziroma 1. čete posebnih enot milice, tako imenovan Ljubljanski tim, samostojni inšpektor milice Leskošek Stane, njegov namestnik pokojni Plohl Stane, poveljnik pokrajinskega štaba za narodno zaščito Ljubljano oziroma 5. pokrajinskega štaba polkovnik Butara Miha, polkovnik Adamič Vojko, podpolkovnik Žagar Franjo, major Zajc Borut, stotnik Vola Nivo, stotnik Amedovt Marino in Miran Barborič in številni drugi znani, a neimenovani sodelavci, ki so prispevali svoj delež znanja in patriotizma k temu, da se tok zgodovine obrnil v drugo smer. Seveda pa smo se vsi dobro zavedali, da bi že najmanjša napaka pri našem delu imela hude posledice tudi za družino Urh Frančiška in njegove najbližje. Skromen, tih, delaven in vesten je skupaj s soprogo Ano, otrokoma, hčerko Špelo in sinom Ikom tvegal življenje za stvar, v katero smo tedaj vsi verjeli, to je boljše in lepše življenje, kot se je tedaj odvijalo. Tudi sodelovec Urh Frančiška, pater Miro, ki je aktivno sodeloval pri našem tajnem delu, je kasneje kot pripadnik čete za protispecialno delovanje občinske štaba za Teo Ljubljana center dokazal svoj patriotizem. Tudi sin Urhi, ko je bil pripadnik zalednega voda 5. pašeto, Ljubljani in je prispeval svoj delež pri obrambi domovine. Tovarištvo in zaupanje med nami, ki se je sklesalo v časih, ko je bilo življenje, kot se kasneje izkazalo v vojnah na Balkanu, malo vredno, so bili pogoj, da smo skupaj s pogumom in odločnostjo dosegli željeni cilj, to je samostojnost in neodvisnost. Urh Frančišek je tudi imetnik priznanja manevrske strukture narodne zaščite, in v ponos mi je, da je bilo naše skupno sodelovanje izjemno uspešno. S postavitvijo spominskega obeležja pri Urh Frančišku njegovi družini se njegovi takratni soborci oziroma močno združeni veteranov vojne za Slovenijo mesta Ljubljane in občina Ljubljana, Ljubljana mesto zahvaljujemo za tvoj prispevek k osamosvojitvi Republike Slovenije in hkrati čestitamo ob dnevu samostojnosti in enotnosti. Na koncu mi dovolite, da se zahvalim tudi vsem tistim, ki so kakorkoli prispevali, da lahko sedaj živimo v miru. Še posebej pa gre zahvala tistim, ki so prispevali največ, kar lahko, to je svoje življenje. Dovolite mi, da z minuto molka počastimo njihov spomin. Slavej. Dragi prijatelji, z nami vrsto let, kot sem že uvodoma poudaril, je osnovna šola Vič, ki ima danes novo vodstvo ravnatelja gospoda Saša Vlaha. In pri osnovni šoli Vič je potrebno poudariti dve stvari.
Prva, da že šesto leto poteka literarni natečaj na temo Moja rodna domovina. Natečaj je namenjen mladim in Zveza oziroma Območno združenje veteranov vojne za Slovenijo mesto Ljubljane tvorno vsebinsko sodeluje že šesto leto. Cilj je, da mlade spodbudimo in da jim prenesemo del teh vrednot in predvsem tudi, da se naučijo spoštovanja svoje rodne grude. Prav tako pa je šola Vič prevzela pred leti že pokroviteljstvo nad spominskim obeležjem na našem prelepem Rožniku in v prihodnje v mestu Ljubljana tudi pokroviteljstvo v simbolnem pomenu nad spominskimi obeležji, ki zaznamujejo naše popretekle dogodke. Tako da tukaj ne smemo mimo pomočnice, gospe Zdenke Hosta in vseh ostalih pridnih pedagoških delavcev, ki nam vedno tvorno in predvsem tudi vsebinsko na najlepši možen način pomagajo in tudi skupaj tvorno sodelujemo. Zato prosim, gospod Sašo Lah, da nam spregovorite. Spoštovani pripadniki manevrske strukturne narodne zaščite, pokrajine Ljubljana mesto, pripadniki teritorialne obrambe, ljubljanske pokrajine, veterani slovenske policije, podžupan mesta občine Ljubljana, gospod Aleš Čerin, dragi prijatelji, v veliko veselje in posebno čast mi je, da lahko pevski zbor osnovne šole Vič iz Ljubljane s petjem obogati slovesnost ob odkritju spominskega obeležja, ki bo spominjalo in opominjalo na pogumno in narodno zavedno slovensko družino Frančišek Urha tukaj v samem srcu naše prelepe Ljubljane. V tem današnjem času, času miru, si le težko predstavljamo, kako pomembna so morala biti tajna skladišča orožja. Prav ta tajna in konspirativna skladišča pa so pripomogla, da danes živimo v samostojni Sloveniji že 22 let. Odrasli se zelo dobro spomnimo osamosvojitvene vojne za Slovenijo, kot tudi vojaško poražene in popolno demoralizirane jugoarmade, ki smo jim brez prelite solze z veseljem pomahali v slovo. Vojna za samostojno Slovenijo v tistih toplo julijsko-junijskih dnevih leta 1991 je imela velik moralni naboj. Dogodki izpred 22 let, kot tudi današnja slovesnost, so pomembni za današnji in jutrišnji čas, so naša moralna zaveza in svetal primer poguma, ustrajnosti in odrekanja v času, ki je bil soden in prelomen za slovenski narod. Mladi danes tega ne vedo, zato je pomembno, da jim mi starejši s tem seznanimo in jih podučimo. V ta namen se bomo na osnovni šoli Vič, ki jo trenutno vodim, še naprej trudili, da bo projekt literarnega natečaja, ki ga že šesto leto organiziramo skupaj z Območnim združenjem veteranov vojne za Slovenijo mesta Ljubljana, z naslovom Moja rodna domovina, tako uspešen kot doslej. Skozi dolga in vihrava stoletja smo Slovenci kot narod preživeli zaradi naše pisane besede, našega jezika, naše kulture. Vendar pa smo si morali dokončno suverenost izbojevati za orožje. Vsi, ki so se delovali v pripravah na osamosvojitev v letu 1990 in v naši osamosvojitveni vojni za samostojno Slovenijo leta 1991, so svojim dejanjem dodali kamenček v mozaik, ki mu danes pravimo samostojna Slovenija, zaslužijo posebno priznanje in zahvalo. Zavedam se, da brez takšnih klenih in narodno zavenih ljudi, kot je družina Frančišek Urha, danes ne bi bili tukaj. Zlasti smo hvaležni tistim, ki so za našo samostojnost žrtvovali svoje življenja in zavedno zapustili svoje najdražje. Osamosvojitvena vojna je del naše zgodovine, o kateri moramo poučiti naše zanamce, da bodo bolj cenili našo domovino in svobodo, v kateri živimo. Zato je prav, da pomembne dele naše zgodovine zaznamujemo z obeležji, se nas bodo leta vedno spominjala na našo slogo, v katero smo se sposobni povezati
če nam grozi sovražnik. Želim si, da bi naši zanamci nikoli okusili vojne, ki smo jo bili priča. Smo pa globoko hvaležni vsem tistim in še enkrat čestitamo ob odkritju spominskega obeležja. Vsem skupaj želim prijetni Božič, čestitan dan samostojnosti in enotnosti, v novem letu 2014 pa predvsem veliko osebne sreče in zdravja. Hvala lepa. Najavljam slovesno odkritje spominskega obeležja. Časti po zdrav! In v imenu predsednika območnega združenja veteranov mesta Ljubljane, dr. Igorja Potočnika, ki je danes odsoten skupaj s predsednikom republike, en vesel Božič in vsem nam in vsem vam vse najlepše v novem letu 2014. Hvala lepa.